Jaz se spomnim ene take scene z osnovne šole, ko smo se en prvih pogovorov je bil o tem, kaj si želiš, ko boš velika. Takrat je bil prvi moment v mojem življenju, ko sem razumela, da v bistvu fantje in punce nismo enaki. Nismo videni enako, nismo doživeti enako in niso nam ista vrata odprta. Jaz menim, da je biti ženska čudovito, ne samo lepo. Ko se počutiš udobno v svoji koži, to je ko super power. Biti ženska v bistvu ni vedno najbolj enostavno, je pa izredno izpolnjujoče. Znamo pokazati svojo toplino, da znamo pokazati ta svoj čut ljubezni. Mislim, da imamo ženske, prav moški, mogoče en bonus tega čuta ženskega, ki nam ga dovoljuje svet. Izzivi, s katerimi sem se srečevala, so bili izzivi, ki sem si jih več ali manj postavljala sama. Mislim, da sem bila največji izziv sama sebi. To, da sem si dovolila postati to, kar si želim, se pravi po eni strani mama, žena, in uspešna poslovna ženska. Vse je dosegljivo, ne se predati. Da naj bojo pogumne, da naj vztrajajo in naj preprosto gredo. Padle bodo, ampak zelo pomembno je, da se bodo pobrale. Dajte sebe poslušati. Biti sebi najboljša prijateljica, zakaj pa ne? Predvsem pa mislim, da mora vsak pač biti to, kaj je. Včasih bo šlo kaj narobe, ampak se postaviš na noge in greš naprej, vse se da. Ker na koncu moraš se pogledati v ogledalo pa reči, ej, dobro življenje je bilo. In to mislim, da najbolj šteje. Ja, verjamem, da lahko uspe.